Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Slovenija nima predsednika vlade, ima pa Robi Starja Solarja, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Vas zanima, od kod je slovenski krompir? Iz Gorenjske, mogoče iz Prekmurja? Jok, brate, po tej fotografiji sodeč je iz Francije. Kako je prišel tja, ne vemo. Ampak pomembno je, da je slovenski. Saj veste, najbolj neumen kmet ima najdebelejši krompir. Iz Francije. Sedaj pa se lotimo 81. oddaje pravljične 7. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj. Danes bomo za vas komentirali nekaj sladkega, kako nastane slovenska romantična komedija. Da, molim. Buongiorno Kaja, upam da je vse tutto pronto. Je, naravno da je, sam na poti v hotel. The man, the legend, Ace Majstorovski! Ej, vsi smo navdušeni, kako je te pratal dobiti ta projekt. Što je sledno? Pariz, London, Ljubljana. En lep pozdrav vsem skupaj. Ljubljana. Tebe da kažeme da neko ime ubiti. A ti si težak do uvedovanja. Mora da je nekoj poseben. Hej, Ace, jesi na aerodromu? Nema da se ljutiš, ali uspao si. Dame in gospodje, Ace Majstorovski! Kaja! Ja, kje je ta naša super zvezda? Kje pa je ga? Moram pozdraviti. Ovo je moj dobar drugar Gogi. On je najboljši slašičar u gradu. Prosim, možete maknuti naočale? Pretvarjanje je tako v politiki kot v oglaševanju nekaj povsem običajnega. Slovenske romantične komedije to zagotovo niso. Kako nastane slovenska romantična komedija, nam bosta povedala naša posebna gosta. Scenaristka in koproducentka Urška Majdič-Uma in direktor fotografije Darko Herič. Urška, Darko, toplo pozdravljena v Faktorju. Dober večer. Dobar večer. Urška, zdaj poznamo te kot pevko, avtorico pesmi, potem pa kar naenkrat scenarij za celovečerni film in to še romantično komedijo. Ja. Mogoče me res ne pozna javnost po pisanju tako zelo, ampak glede na to, da že od leta 2000 v bistvu pišem besedila in tudi zgodbe, ne glede na to, so objavljene ali ne, sem se vedno želela v bistvu pisati tudi scenarije. To je sicer drugačna oblika pisanja in sem se morala veliko na novo naučiti, veliko se poglobiti v to, ampak idej nikoli ne zmanjka in v bistvu potem vse skupaj ni bilo tako težko. Težje je bilo v bistvu potem rewritati oziroma ponovno pisati popravke in adaptacije in torej vse prilagoditve, ki so bile potrebne za to, da bo film dejansko potem tudi prišel v obliko na velika platna in potem tudi na male ekrane. Ja, zdaj praktično mineva leto, kar se je film predvajal v slovenskih kinematografih, ampak ravno v teh dnevih pa prihaja tudi na televizijo, kot si omenila. Ja. Zdaj, Darko Herič, direktor fotografije pri filmu. Mogoče marsikdo izmed gledalcev ne ve točno, kaj to pomeni, kakšna je tvoja vloga pri filmu? Mogoče najboljše, če kar razložim, kaj v bistvu pomeni direktor fotografije. To pride iz nekega ameriškega naslavljanja kot direktor je režiser. Direktor fotografije je pa v bistvu režiser fotografije. Torej, jaz sem ta, ki se ukvarjam z vizualnim izgledom, s fotografijo, svetlobo in z barvami in z vsem, kar dejansko potem gledalci vidijo. Super. Se pravi, vizualni del filma je v bistvu tvoja odgovornost. Mislim, ne 100%, zato ker sigurno sodelujem tudi z scenografi, kostimografi, maskerji in v prvi vrsti z režiserjem. Vsi skupaj pa pripovedujemo zgodbo iz scenarija. Urška, odkot ideja recimo za romantično komedijo? A je to pač, ne vem, nek žanr, ki je v Sloveniji popularen? Nismo ga ravno najbolj navajeni. Odkot torej ideja? Ja,
Moji scenariji so večinoma iz drugih žanrov, ampak v tistem času sem bila s Tinom Vodopivcem, ki je pač izjemen komik in sem bila, v bistvu, sem živela s komedijo vsak dan in v bistvu sem tudi soustvarjala z njim komedijo, tudi kar se tiče drugih krajših filmov oziroma raznih oglasov recimo in tudi predstav. Tako da sem bila res zelo vpeta v komedijo, tako da mi je bilo potem nekaj čisto naravnega. To je drugačen način razmišljanja, razmišljaš o tako imenovanih punchlinih, o tem, kako zapeljati neko šalo. Meni je v bistvu zelo všeč to, da lahko iz vsake situacije narediš nekaj smešnega, da lahko zabavnega narediš, da se lahko nasmeješ. Zato moraš imeti eno posebno miselno naravnanost, ne. In ja, jaz sem jo imela in seveda s Tinom Vodopivcem sva takrat se lotila tega osnovne ideje, ki jo je on imel že kar nekaj let, pač glede pretvarjanja, tako kot ste prej omenili, da je kar precej pretvarjanja v našem svetu, zato da bi boljši izpadali ali da bi drugače izpadali, da bi uspeli. V enem takem krču smo ljudje, da čutimo, da se moramo pretvarjati zato, da bi boljši izpadali, ne. In to je zelo zanimiva tema zame tudi iz psihološkega vidika, zakaj ljudje to delamo. Včasih je nujno zato, da uspemo, da nam je lažje, ne. Ampak do neke mere, ne. Tako da v bistvu so se kar lotila tega, sva zagrizla v to temo in naredila iz tega scenarij, ne. Liki, ki so noter, so vsi osnovani na resničnih osebah ali pa prepletu različnih oseb, ki sva jih oba srečala, spoznala ali pa mogoče določeni elementi so tudi v nama, kakšne lastnosti likov. Tako da sva vse to prepletla in seveda tudi poudarila zato, da pride do sporočila, ne. Mislim, da je komedija odličen način izražanja sporočila. Na lahkoten način v bistvu obdela teme, ki so vsakdanje, obenem pa zelo pomembne, ne. Torej v tem primeru med drugim tudi pretvarjanje in do kam gremo, iskrenost do sebe, in v bistvu tudi neka prijateljstva, ki se spletajo v tem filmu. Tega je veliko. Ja, super. Darko, zdaj Urška pravi, ne, da pač je všeč komedija, smeh in tako naprej. Kako je pa bilo na snemanju filma? Tudi ste se veliko smejali ali je to vendarle bolj resno delo? Je resno delo, samo tudi pri resnem delu se lahko smejiš. A ne, Darko? Ja, ne vem, meni se zdi, da mi smo snemali, mislim, da okrog 19 dni ta film, meni se zdi to zelo kratek čas za snemanje. 23 dni smo snemali. 23. 20, ja, mesec pa pol se je raztegnilo vse skupaj, ker je bilo še toliko težav. Korona je bila takrat. Ok, prav, pa sem narobe si zapomnil. No, skratka, meni se zdi to zelo malo časa za celovečerni igrani film in smo kar šibali, no, to pa pomeni, da smo se jih tudi kar namatrali. Ampak smo vedeli, zakaj to delamo in mislim, da je rezultat odličen. Ja, absolutno. Koliko je recimo, zgolj za ilustracijo, številčna produkcija recimo za en tak film? Da imamo malo predstave. Številčno kaj? Ljudi? Ali ja, koliko je recimo ljudi na setu ali pa vseh skupaj, ne? Koliko ljudi rabiš, da recimo posnameš tak film? Urška, mogoče ti kot producentka boš znala bolj točno to povedati? Ja, točnega števila se zdaj ne spomnim več, ker je že tega koliko 3 leta. A pa je to 50, manj kot 50? Ne, manj kot 50, po moje okrog 30, no. Zdaj, če gledamo celotno ekipo, je to kar večje število, zato ker je že sam statistov je bilo ogromno, veliko prostovoljcev smo tudi imeli, ampak ožje ekipe lahko rečemo, da je bilo okrog 30, no. Zdaj, ogromno število ljudi, ki je sodelovalo, prispevalo in tukaj moram reči, da je bilo veliko tudi, dajmo reči, plačane slovenske ekipe, ne, nekaj je bilo pa tudi prostovoljcev, ne. Ampak ste pa dobili, mislim, za neko tako, na nek način neodvisno, ne, produkcijo, pa tudi zelo impresivno igralsko zasedbo, ne? Ja. Zgodilo se je pač nemogoče. Takrat sva s Tinom razmišljala, kako dobiti, ker veva, kako pomembno je pač dobiti pravi ljudi, ki predstavljajo scenarij, ker to je v bistvu dobra ekipa izza kamer in
tudi dobra ekipa pred kamerami, tista, ki naredi dober film, spravi splet vsega. Kako vse to omogočate? So šla od koraka do koraka in jaz sem o Sašku Kocovu že prej slišala, preko Tina, ne, kot komik in videla njegove filme. Izjemen igralec in je prišel na obisk, je prišel k nama in smo skupaj šli čez scenarij in je dal še neke svoje ideje, smo še malo dodelali njegov lik pa tako. Tako da v bistvu tukaj je tudi veliko na poznanstvih. Mi, da sva oba v industriji, tudi če ne strogo filmski, je pa to, lahko rečem, industrija, torej glasba, komedija, film. In se nekako vse prepleta. Sploh se mi zdi v naših koncih, ki smo vsi nekako multipraktiki in se preizkušamo na različnih področjih, vse to je umetnost. In 7. umetnost je pa še posebej čarobna. Ja, absolutno. Darko, preden si vzamemo krajši premor, kako stroga producentka je recimo Urška? Od 1 do 10 bi rekel 2. Ni zelo stroga, zelo fajn je bilo delati z njo in jaz sem bil kar presenečen, ampak najtežji del mogoče tega snemanja je bilo to neko koronsko obdobje in mi smo bili zaprti v enem hotelu, v zaprtih prostorih in vse te maske in ti ukrepi. To nam je bilo po moje najtežji del snemanja, tako da na te neke medčloveške odnose se nisem jaz toliko fokusiral, kakor na celo to situacijo. Mogoče še toliko večji dosežek potem, da se pri filmu to nič ne pozna. Predlagam, da si zdaj vzamemo krajši premor, ampak ne naumiti gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, kako pravzaprav nastane slovenska romantična komedija. Ostanite. Ponovno pozdravljeni, z nami sta še vedno naša posebna gosta, Urška Majdič-Uma in Darko Herič. Pogovarjamo pa se o tem, kako pravzaprav nastane slovenska romantična komedija. Oba sta namreč imela eni ključnih vlog pri nastanku filma Nekaj sladkega. Urška, zdaj čisto na koncu smo se malo dotaknili tega. Se pravi, neodvisna filmska produkcija, na nek način, kako velik rizik je, ko greš v celovečerni film. V Sloveniji smo pač navajeni, ne vem, ponavadi ima filmski sklad nek razpis in tako naprej. Skratka, zelo malo je, bi rekel, celovečernih filmov, ki nastanejo na nek drug način. Kako je to vse skupaj potekalo? Moraš imeti velike sanje, pogum in ne smeš imeti izkušenj, da greš v to na tak način, kot so šla midva s Tinom, in potem sva imela veliko srečo, da sva ta prave ljudi srečala oziroma potegnila v ta film. Tako, en od njih je seveda tudi Darko in da v bistvu je vse skupaj izvozilo tako, kot je treba. Tukaj nikoli ni samo en človek ali pa dva, vedno je ekipa. Treba se zavedati, da za vsakim takim izdelkom, kot je film, je veliko, veliko dela, ki se ga ne vidi, ki se ga mogoče po celem ogledu filma lahko začuti. Nam je ta film res, mislim, jaz lahko zase rečem, da stojim za tem, zato ker ne glede na to, da sem imela na začetku težave s tem, da ste se spreminjalo prvotni scenarij in ideje, pač sem razumela, sem se veliko naučila v tem procesu, kakšna je razlika med samim pisanjem scenarija in idejami in potem ta prenos na film. Tako da mislim, da je res nastalo nekaj zelo simpatičnega, ne glede na neizkušenost naju, glavnih scenaristov in pač režiserja in tako, in tudi mene, kot pač prvič sem pisala glasbo tudi za film. Mislim, da lahko rečemo, da je ta izdelek, če tako rečem, da je res nastal nekaj sladkega. Darko, kaj pa ti praviš? Ja, meni je bil največji izziv v bistvu pri tem filmu, kako se lotiti v teh manjših produkcijskih okvirih slike romantične komedije. Oziroma, mi tega nikoli nismo imenovali romantična komedija, to je ta nek šablonska forma, ki se potem nekam mora dati film.
To je bil pač v bistvu komedija zmešnjav bolj cel čas. Pač to je bila moja glavna usmeritev, kako narediti to neko toplo, prijazno, zanimivo in veselo fotografijo, sliko z nekimi zelo omejenimi resursi pa v tog dneh, ko smo jih imeli. In kaj praviš, Darko, da je zdaj tu glavna pač razlika? Ti praviš, ok, omejeni resursi, pač omejen čas, ampak vendarle, zdaj pač po čem si zapomnimo film? Po zgodbi, jasno, tudi po igralcih, ki interpretirajo to zgodbo, ampak tudi po tej vizualni plati, ne? Ja, tudi, ampak predvsem mislim, da je glavna razlika od teh filmov, ki so financirani iz javnih sredstev Slovenije, v tem, da take vrste filmov načeloma ne financira Filmski center in RTV. Ampak zakaj ne? Je to pač prav neka odločitev? Njim ni to zanimivo? Ali... Ne vem, zakaj ne. Mogoče taki scenariji niso prijavljeni na razpis, mogoče komisija ne izbere takih scenarijev. Jaz ne vem, jaz ne berem teh scenarijev. Samo lahko povem iz izkušenj, kar sem jaz do zdaj delal, pa kar sem gledal. Ne. Ja. Se pravi, niste se toliko smejali na tistih filmih, kot ste se pred tem? Mislim, jaz ful težko rečem, ker na snemanju sem skoncentriran na svoje delo in vse te fore, ki so potem v filmu smešne, včasih ne dojamem na tak način na snemanju, čeprav sem se smejal parkrat, ja, sigurno. Mislim, da tukaj lahko rečemo, da čist brez slabe vesti lahko rečemo, da komedija v slovenskem prostoru je mislim, da je na zelo visokem mestu, kar se tiče priljubljenosti, po drugi strani pa je najslabše financirana. Pač po naših izkušnjah so kar dosti zapirali vrata na vsakem koraku. Najprej sem mislila, da ima to pač kaj opraviti s tem, da nismo neka priznana produkcijska hiša ali pa karkoli, ne. Ampak, ja ne, tako v bistvu te kar jemljajo nekako kot slabšalno, no bom rekla. Da ni dovolj visoka umetnost to. Ampak veš, kako pa jaz to vidim? Meni se pa zdi, da vedno, ko delaš nek film, neko audiovizualno delo, vedno ti vplivaš na gledalca, ne? In pol se lahko odločiš, ali boš vplival pozitivno ali boš vplival negativno. In jaz precej raje vplivam pozitivno na gledalca, zato ker mislim, da s tem prispevam nekaj dobrega k svetu, kot pa če bi nekoga prestrašil ali pa z nekimi drugimi negativnimi čustvi spodbudil njegovo doživljanje filma. Ne? Zdaj, jaz ne bi hotel biti vaš odvetnik, no, ampak vseeno se mi zdi, da to ni zdaj neka taka, kako bi rekel, ne vem, kaj je pravi izraz, neka zelo poceni komedija, ne? Se pravi, niso to zdaj neki situacijski štosi, da nekdo rigne ali pa nekdo nekoga spotakne, ne? Skratka, težko razumem, zakaj recimo niste mogli prepričati odgovornih s tem, ker vendarle, ne, če pogledamo kakšne druge podobne filme pri nas, ne, zdaj pač ta Prtljažnik oziroma Gepek pa recimo Prhostar, to vseeno je, Darko, pač nekaj sladkega, je nek drugačen film, ne. Mislim, jaz sem prišel v projekt, ko je že bilo financiranje bolj ali manj zaključeno, tako da ta del mogoče Urška lahko bolj razloži. Ja, midva sva pač videla, da ni odziva, ne? Tako da sva kar svoj denar dala oba. Svoj denar sva založila, iskala sva sponzorje, nekaj malega sva sicer dobila to sponzorskega, ampak je v bistvu po prvič povedano tudi veliko dela, zato ni bilo samo sponzorsko, ampak je bilo v bistvu neke vrste kompenzacija. Tako da lahko rečem, da sva midva dala kar svoj, to je bilo zasebno financiranje svojih prihrankov. Drugače pač ne gre. Se zato pa je tudi budžet našega filma nekje, če rečem na pamet, nekje 1/8 filma, slovenskega filma, podobnega žanra ali pa recimo podobnega, ne, pač tipa. Tako da smo delali zelo, zelo na škrge. Veliko smo se mogli znajti, tudi naša ekipa je morala pač improvizirati, tudi kar se tiče to, kar je prej Darko dobro omenil, ne. Tako da, če bi imeli več budžeta, bi pač lahko naredili še precej nivojev boljši film, v smislu, bi lahko posneli tisto, kar nam zdaj budžet ni omogočil, ker to privleče veliko stvari za sabo, ne. Če te lahko prekinem, smo pa vseeno uspeli nekako zagotoviti določeno količino profesionalne opreme in ljudi, ki vejo, kaj delajo, in smo uspeli narediti zelo dobro delujoč film. Pa tudi se mi zdi, mogoče
to omeniti, da živimo v času, kjer je film toliko liberalen postal, da dejansko lahko Urška in Tin s svojim denarjem financirata izdelavo filma, ker ne vem, še 20 let nazaj dejansko to ni bilo možno, ne. Da zdaj lahko vsak, ko ima 500 evrov, kupi kamero, ki naredi sliko dovolj velike kvalitete, da tudi v kino deluje, ne. Zdaj, jaz nisem filmski kritik, no, ampak bi rekel, da glede na to, da ste imeli za 8-krat manjši proračun, da se lahko kar kosate s tistimi produkcijami, ki imajo 8-krat večji proračun, pa jih država bolj podpre. Ampak vendarle, Urška, ne, film je na nek način uspel, prišel je slovenske kinematografe, zdaj v teh dneh se bo začel tudi na televiziji predvajati, mislim, da prihaja na Voyo, ne. Ja. Sta zadovoljna, verjetno s Tinom je ekipa zadovoljna, še kaj več od tega? Ja, zdaj, če gledamo, ne vem, vas zanimajo številke? Ja, absolutno. Ja, Nas bi vse rekla nekaj zanima, kar imate za povedati. okrog 10 tisoč, mislim, da je bilo v Sloveniji, 10 tisoč v tujini, plus še ene 2 tisoč, 3 tisoč ekstra. Tako da dejansko je bilo v tujini, je film, lahko rečem, da zelo uspel, je tudi podaril neke rekorde gledanosti, prišel je tudi na hrvaški Voyo, zdaj na slovenski Voyo, na Nova TV bo prišel pač na televizijske ekrane. Kar se tiče kina, vedeli smo, da bo težko, vedeli so, da tukaj bi bilo treba veliko promocije delati, to je spet budžet, ne, nekdo pravi, da je to 70% pač celotnega uspeha filma, ampak ne vem, če bi se strinjala, mislim, da je to kaj nekaj faktorjev, da film uspe v tem smislu. Ampak mi stojimo za tem filmom, tako kot je Darko prej rekel, da smo se res dobro znašli, da smo naredili tako nekaj kvalitetnega, ne glede na budžet. Kar se tiče uspeha v tujini, ki marsikdo bi rekel, da je večji kot doma, bi pa rekla, da je to neka zanimivost, ki bi bilo fajn raziskati, ne. Pač mogoče slovenska publika potrebuje malo več zaupanja, ne vem, nek timing mogoče še boljši ali pa karkoli, no, tukaj ne vem, če obstaja formula, res ne vem. Vem pa, da tisti, ki so si ogledali film, da so dali res dobre ocene, dobro povratno informacijo in to nam veliko pomeni. Zdaj, jaz bi tako rekla, mislim, da imamo v Sloveniji ogromno res dobrih filmskih ustvarjalcev, oziroma ustvarjalcev na področju filma. In da tudi jaz se sploh ne bi primerjala z drugimi filmi, zato ker mislim, da ni primerjave, to so čisto drugačne tematike, drugačni žanri, drugačne predispozicije in tako naprej. Tako da jaz mislim, da je prostora za vsakogar, no, in da je prav, da damo priložnost filmu. Zdaj, tukaj je slovenski film, slovenske produkcije, koprodukcijo, tudi hrvaško lahko rečem, in makedonskimi igralci, tako da smo v bistvu zajeli, poleg tega, da je srce slovensko, se pravi tisti ekipa slovenska, ne, smo zelo lepo sodelovali s drugimi državami, kot je Makedonija, Hrvaška, Srbija in tako naprej. Tako da jaz ne vidim nič slabega v tem. Jaz mislim, da smo naredili eno tako dobro zadevo, ki jo lahko podpišemo kot slovenski. Ja, absolutno, ampak mogoče ta slovenska posebnost tukaj vam ni šla v prid, ne, da vedno tisto, kar pride iz tujine, se nam zdi boljše, kot pa to, kar naredimo sami. Zdaj, seveda, brez glasbe ne gre praktično nobenem filmu, tudi v tem filmu ni šlo, ne, in tudi se vidi tvoj pečat, Urška, nekako ta naslovna pesem, I Just Know, predlagam, da si en krajši odlomek poslušamo zdaj te pesmi, pa potem mogoče se še o tem kakšno besedo rečemo. Okay. Somehow I just know, someplace, somehow, there is more to our limited world, like travels and dreams with signs to unfold, a deeper connection. Beneath all the bones there smiles a soul. Someplace, somehow, I just know. I
Evo, Urška, zdaj, ne vem, glasba ostaja prva ljubezen, jo je nadomestil film, boš ti povedala, ampak kakšen je zdaj ta odnos glasba-film? Ne morem zbirati me, glasba je del mene, film je tudi ena taka velika ljubezen, sploh zdaj, ko sem spoznala to še svet scenaristike in se tudi zelo izobražujem tudi v tej smeri. Tako da zame je to vse povezano. Jaz bi rekla, da zame to ni ločeno. Ni ga dobrega filma brez dobre podporne glasbe. Ne vem, Darko, kaj pa ti misliš o tem kot in človek izkušen? in dobre pesmi brez dobrega videospota. Ja. Mislim, da je povezano. Ja, pač, To absolutno, ja. Kako pač se to zdaj z glasba je roko v v roko filmu, gre ja. glasba po fotografijah? Kako greste z roko v roki, ne? Ja, pri filmu načeloma, če ni glih nek glasbeni film, se glasba napiše šele potem, ko je že film zmontirana. Ne? Tako da na snemanju je glasba samo, če je res če so scene, kjer liki pojejo in igrajo. Je pa glasba prisotna v filmu že od začetka, že od časa nemega filma so bili orkestri v kinu, ki so igrali, a ne? V cenejših kinih pa pianist. Ampak zdaj, Urška, to ni one-off, ne, se pravi, enkraten pač izlet v scenaristiko, kot sama praviš, ves čas pišeš eni scenarij, gledajo luč sveta in ne, ampak ti nadaljuješ s tem svojim scenarističnim delom, ne? V bistvu, Darko mi ves čas pošilja neke maile v zvezi z dodatnim izobraževanjem, tako da hvala. Jaz se pa tudi res izobražujem, imam te webinarje, ki pač še zaenkrat za mene je dodatno izobraževanje možno preko spleta, ne. Nadaljavo, ja. Nadaljavo. Tako da, ja, jaz pač jasno delam, pišem naprej, zdaj, kdaj bo kaj pač sledilo, rekla sem si, da ne bom nikoli več ponovila napake, da bi šla v nek projekt brez budžeta na začetku, tako da zdaj pač malo bolj preudarno in premišljeno in tako, ampak bogatejša za izkušnjo, za to sladko izkušnjo, ne. Ja, tudi to, če se nanaša lahko na prejšnje vprašanje in sicer... Ja, seveda. Ja, mislim, da prepletanje z glasbo, meni je to res pomenilo. Jaz recimo zdaj, ko sem napisala še en scenarij za kratek film, sem že napisala istočasno glasbo, zato ker sem jo slišala med pisanjem, ker pač tako čutim in tako dojemam. In je to mogoče tudi en nov aspekt, zanimiv pogled na to umetnost. Če si predstavljamo recimo grozljivko brez glasbe, sploh ni grozna, ne. Ali pa recimo nek trenutek romantičen, ko se dva pogledata, zbližata se iz oči v oči, brez glasbe tudi, ne vem, manjka nekaj, ne, zgubi nek pomen. Lahko je čudovita fotografija, kakršno jo naredi recimo naš Darko Herič, ampak če je neka taka, neka podporna glasba, ki poudari to čisto neznatno, tako da niti ne opaziš, ne, ampak samo začutiš, potem si naredil ta pravilen komplet. V bistvu glasbe v filmu ne opazimo, ne sme biti tako, da te, ne vem, kako opazi, ampak samo čutiš, da je drugače in da so prizori dosegli svoj namen s pomočjo glasbe tudi končno, ne. Ampak zdaj, če izkoristimo to, da ste pri nas v oddaji, smo seveda še enkrat zelo veseli, pa mi imamo tudi en del publike, kjer so pač ljudje, ki bi recimo lahko podprli tudi to vrstne projekte, kot so recimo neodvisna filmska produkcija v Sloveniji. Zdaj pa evo, vam dam nekaj časa na voljo, da naredite en, kako se reče temu, pitch, ne? Ja. En pitch, skratka, zakaj se splača investirati v slovenski film? Zakaj se splača? Ker se da izpolniti sanje, kot vidite. Ne, mislim, dejansko, če imaš ljudi, ki verjamejo v svoje sanje in v to, kar delajo in so predvsem, da radi delamo, no, končno, ker danes se mi zdi že problem, ker se nobenemu ne da delati. Mi pa zavihamo rokave in bomo naredili to, pa če je ne vem kaj, pa če je korona, pa če je glavni igralec doživi, tako kot je v našem primeru dejansko neko hudo bolezensko stanje in pristal na urgenci, pa ne vem kaj. Toliko je bilo enih stvari preprek, pa smo se to premagali, zato ker se pač da. Tako da, zakaj se splača investirati? V bistvu gre za to, a verjamete v sanje ali ne. Pač mi smo videli, da se da. Tukaj ne gre samo za sanje, ampak gre za delo in za izpolnitev
neke kreacije, ne? In kaj pa je to drugega življenja, kot to, da izpolnjujemo cilje. Pa v bistvu neko spodbujanje slovenske umetnosti tudi pripomore k širjenju slovenske kulture kot take in mislim, da taka mala država, kot smo mi, ki praktično imamo toliko prebivalcev kot par ulic v Tokiu ali pa New Yorku, mislim, da potrebujemo podporo in sigurno lahko obstajamo samo z neko, v bistvu, podporo skupnosti, a ne? Ja, absolutno. Ampak zdaj, v bistvu, vidva sta oba profesionalca na nek način, ne? Kaj pa recimo, koliko morata sama sebe najdeti v nekem projektu? Zdaj, če nekdo pride k vama pa reče, jaz bi pa rad pač, ne vem, posnel tak pa tak film, a vidva lahko pri tem sodelujeta ali mora biti tista iskra, tista neka začetna ideja vajna? Ja, jaz zmeraj pridem k projektu, ko je že scenarij napisan. Mislim, vsaj pri igranih filmih je tako da jaz na nek način najdem neke svoje stvari, ki me zanimajo in ki me vlečejo naprej. In tudi v bistvu, ko jaz začnem delati na filmu, film je tekst na papirju in vse, kar obstaja vizualno, potem, ko film pogledamo, nastane na podlagi sodelovanja z režiserjem in z ostalimi ustvarjalci na filmu. Tako da v bistvu vse, kar je film, je na nek način tudi moje delo. Ja. Urška? Ja, pač ne, nisem na to, da mora biti absolutno moja ideja, ne? Tako kot tudi v tem primeru, kljub temu, da pišem veliko svojih zgodb, pač sem takoj iz neke iztočnice, ki jo je dal Tin, z veseljem v bistvu začela takoj nadgrajevati in sem začela razmišljati in se mi zdi, da res vsak človek doda nekaj svojega, tako kot je zdaj Darko omenil, pač res je pomembno, koga imamo v ekipi, ker takrat vsak doda nekaj sebe, in kar je tudi prav. In to velja tudi za glasbo, tukaj vidim ene take vzporednice z glasbo. Kaj je drugega band kot neka sinergija. In mislim, da je tudi film na nek način en tak velik band in vsako glasbilo je pomembno, vsak prispevek je pač pomemben. Jaz pač nisem mogla biti zelo veliko na setu samem, kar mi je zelo žal, ampak sem imela pač zelo majhnega otroka doma in če ni bilo možno, tako da sem komaj čakala, da vidim posnetke zvečer, kaj so naredili, tega se je dalo posnet, kaj pa če bi to naredili. Tako da v bistvu bi si želela biti bolj prisotna tudi tam, ampak je tudi moj prispevek bil kljub temu iz ozadja, tako da vsak na svoj način prispeva. Zdaj, če bi še enkrat snemali ta film, bi bil popolnoma drugačen. Pač nikoli ne more biti isto, zato pa temu rečemo umetnost. Absolutno, ampak vseeno, Urška, ko si že omenila band, ti iz glasbe si navajena, da si frontman, v bistvu si tam ali pa si pred kamero, recimo, če govorimo o videospotih, zdaj pri filmu si bila pa v drugi vlogi. Ko si pa to, recimo, ta prehod, ko si se s tem spopadla? Jaz že v bendu, če bi vprašali moj bend, bi vam povedali, da sem se vedno tako, zakaj moram biti jaz v spredju, da bod ti v spredju, kaj? A res? Ja, res, ja. Bo dobro skrivaš to pa. Je pa nastopala v filmu. Igrala je policajko. Sem nastopala tudi v filmu, ja. Epizodno vlogo imaš, ja, to je res. Ampak vseeno nisi pa toliko v spredju, kot si recimo na odru. Tudi se mi zdi, da jaz sem pač res veliko z bendom, zbili smo ogromno koncertov dali čez, ogromno, tudi največje odre možne in do najmanjših končno in vse je bilo zanimivo in lepo. Tako da v bistvu zdaj tudi pri mojih letih je bila mogoče že malo dosti tega, kaj pa dela ta stara na odru, se hecam. Ne vidim se tako, jaz pač dejansko mislim, da pač če rad delaš, to delaš še naprej, jaz pač nimam potrebe potem, da bi bila v ospredju. Zame je to, da delam, da pišem glasbo in scenarije, mene to, jaz se počutim živo takrat in se mi zdi, da ko najdeš nekaj takega, se moraš tega oprijeti in ne glede na to, kakšna je situacija in tako, pač moraš vseeno slediti temu. Še zadnje vprašanje, mogoče celo izziv, Darko, ne vem, številne države naredijo tudi kakšen film, ki je tako kot nek kulturno-državni projekt, recimo, meni pride na misel Veronika Deseniška, če se zagotovijo pogoji, budžet, bi rekla Urška,
A bi lahko naredili en tak film pri nas v Sloveniji? Bi bilo to pametno, bi se to dal? Absolutno bi se dalo. Jaz samo čakam, da bo nekdo prišel s takim super zgodovinskim filmom, ampak kolikor imam jaz izkušnje, pri nas je že težko narediti karkoli zgodovinskega, ker pač je težko nabaviti, ne vem, kostume in narediti scenografijo starejšo od 5 let. Ne vem. Okay. Realno mora nekdo to zašiti. In to Urška, Iz scenarij pa 70-ih se glasba najde ne bi- marsikaj. Ne bi bila problem. Ma najde se ena ena srajca, veš kaj pa, ko se strga, rabiš dubl, rabiš več kosov, veš, pa tega ni, ne, to treba narediti. Urška, scenarij pa glasba verjetno ne bi bila problem. Sploh ne, zato se mi zdi super ideja. Mislim, super, sploh zgodovina. Jaz Evo. A imam glede na to, da si jo omenil, a pišeš Ja. kaj? Ne, mislim, jaz sem bolj tle na začetku, ampak mogoče pa, včasih smo rekli z naših ust, ne vem, čigava producenska ušesa, ampak nikoli ne reci nikoli. Za danes pa Urška Majdič, Uma, Darko Herič, najlepša hvala, da ste gostovala v naši oddaji. Hvala za vabilo. Prosim, gledalke, gledalci, to je bil o tem, kako nastane slovenska romantična komedija, že 989. Faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali, kaj so dobili upokojenci, ko so šli po pravico v državni zbor. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.